sob vosso céu vivi. Spomini viti os animi, sepesse domacia glasit. Poi usna gora tissimoi dom, tiu chas apoie potus visuon. Seros et oie intici glas, naroci et oie pova finas. Od verbum seria respectaria, začuje traura helšepe, Живленье земного порая, Помрад зацветила Господь. Там горе на верху планины, Шедуршеца солнцу кипит, И друше весов сетивами, Все путке и добре Pozdrav vsem zbranim na nocojšnji predstavitvi fotomonografije Uršula Gora, avtorja Sebastiana Oblaka. Oj ti, Uršula, svetnica, vseh devic si ti devica, edna je stavžen ti jih imaš, se mi lahko eno daš. Tako piše na Krištenovem križu na poti na goro. Nocoj smo se zbrali ljubitelji naše gore in vsega lepega, kar je vezano na njo. In tudi nocojšnji dogodek, ko predstavljamo knjigo, fotomonografijo našega Sebastiana Oblaka, Uršula Gora, presežni svet, je lep in pomemben dogodek. Izid te knjige je tudi za naše društvo Mohorjan lep dogodek, saj je ta knjiga 50. po vrsti, ki smo jih izdali v naših minulih 15 letih v našem društvu. In knjiga je posoda duha, je zapisal dr. Franc Sušnik, In resnično, ta knjiga je posoda avtorjevega duha in duha vseh, ki so sodelovali pri njenem nastajanju. Vse brez ljubezni do domače gore in spoštljivega odnosa do vsega stvarstva bi te knjige ne bilo. V imenu kulturnega društva Mohorjan se avtorju Sebastianu Oblaku in vsem sodelujočim iskreno zahvaljujem in čestitam za ta lep in pomemben knjižni dar. Fotomonografija Uršula Gora, presežni svet, je velika simfonija o lepoti in duhovnosti naše koroške krajine in njenih ljudi. Vsaka stran v tej knjigi je z glasbo popisan let v partituri te mogočne koroške simfonije. Zopet bi prosil lovski oktet, lovske družine Prežihovo, da nam zapoje še dve pesmi, prosim.
жилища сладка вижа, там порек моя драда, стои домача хиша. Же слава є і стара, готово прек столи. Слово
немал, но пенне лобару Сибиру делегат. Усак Болерику е бил енфайнде, е папу, папу, папу е запер. Ой, сроте, убоги, позаби на усе, за поиски, за людской лей, борба усе гри. Корости с возмером за муж корбили, на свету ни горших, ни больших ради. Корости с возмером за муж корбили, на свету ни горших, ни больших. Hvala lepa pevcem Lovskega okteta za zapete pesmi, s katerimi ste lepo obogatili nocojšnji večer. Sedaj pa vabim gospo Ireno Šturbaj, da nam premere odlomek iz knjige avtorja gospoda Mitje Šipka. Prosim, gospa Irena. Govori se, da Uršljo goro obišče na tisoče romarjev. Fotokamera pa ne ujame niti enega živega bitja. Tedaj pa se zgodi čudež. Gams pokuka izpod sneženega zavetja in kmalo se prikaže ruševec s putkami, ki na sončni jasi zaplešajo jutranjo molitev v svetnici. Tam v daljavi se prikaže bitje v podobi ženske in okoli glave se izplete krona, aureola, kot jo risarji nadenejo svetniku na sliki. Bitje se približuje in postaja vse večje. Fotograf ostrmi in čaka, kdaj se ga bo bitje za aureolo dotaknilo. To se ni zgodilo. Bitje za aureolo se je spojilo z vse bolj mogočnim soncem. Fotograf je bil prepričan, da se je sveta Uršula spustila na zemljo. To je čudež. In želi ga pokazati nevernim dolincem, ki trdijo, da se čudeži zgodijo samo v pravljici. On pa ga ima ujetega na fotografskem papirju. Dremajoče smreke so se prebudile in ptičji zbor je zapel zahvalno pesem lepoti. Fotograf se je odpravil v dolino, da dolincem pove in pokaže, kar je doživel na gori. Prva podoba človeka, ki jo je srečal v dolini, je bila razpelo s križanjem, ki je zrl na goro čudežev. Fotograf je menil, da je namesto v dolino zašel na grobišče, kjer je prikazana zgodovina človeštva od pradavnih časov. Oziral se je naokoli in zagledal trop postav v rumeno-rdečih ogrinjalih. Končno ljudje, si je vdahnil fotograf. Pevski zbor zemljanov je, ki bo zapel hvalnico svojemu rodu. Čakal je za manj. Upisane halje oblečene postave niso bili ljudje. Bili so z rajsko svetlobo obsijani macesni v vzhajajočem jesenskem soncu, ki so zrli proti vrhu gore in čakali na povabilo v raj. In kje je Uršlja gora? Mar ni raj na zemlji in je dom zavrženih in na križ pribitih, ki so v srcu nosili bogatstvo revnih, spoštovanje, ljubezen, bratsko pomoč in so bili ponosni na svoj rod in njegovo zgodovino. Tod so morda hodili stari Rimljani pred 2000 leti in osvajali svet z mečem v rokah. Sledi so pustili pred Brančurnikovo gostilno. Tudi Turki so prodirali tod v srednjem veku. Kamorkoli so prišli, so ubijali, ropali, kradli. Morda so stopili tudi na vrh gore
pa tudi Napoleonovi huzari so vladali tot. Za njimi so ostali spomini tudi v kulturi. Končno so na vrhu gore iskali zaklon tudi borci za svobodo v času druge svetovne vojne. Vsi našteti so nosili orožje in ko so hodili po vrhu gore, je gora ostala mrtva. Neoboroženega fotografa pa je pozdravila svetnica za aureolo v raju, kjer vlada mir. V dolini je na tisoče spomenikov pobitih brez sodbe. Na križ pribiti, ki ga je srečal moj fotograf, je eden izmed njih. Ljudje, ki hočete ustvariti raj na zemlji z mečem v rokah, ali ste tudi vi ustvarjeni po Božji podobi? Kakšna je torej podoba Boga, ki vas je ustvaril? Stopite na Uršljo goro brez meča in videli boste raj na zemlji. Lepa hvala gospe Ireni za prebrano besedilo Mitje Šipka. Pri izdaji te knjige je imel pomembno vlogo gospod Tomo Jeseničnik, ta naš koroški mojster fotografije, ki je iz nekaj tisoč oblakovih posnetkov izbral najboljše, jih tehnično obdelal in jih uredil v svojo vrstno zgodbo. Nocoj je Tomo Jeseničnik odsoten, zato nam bo gospa Irena prebrala urednikovo poročilo, prosim. Hvala. Ko sem pred leti prvič srečal Sebastijana Oblaka in kasneje imel možnost ter privilegij po delčkih odkrivati bogat nabor fotografij, ki so nastajale med njegovimi številnimi vzponi na Sveto goro Korošcev, Uršljo goro, mi je takoj postalo jasno, da sem spoznal človeka, ki je edini sposoben ustvariti gori dostojen poklon v obliki fotografske monografije, ki jo zdaj držimo v rokah. Da lahko tako monumentalen fotografski opus ustvari samo nekdo, ki je neštetokrat ustal sredi noči, se še v trdi noči povzpel na teme gore, kjer ga je včasih pričakal snežni vihar, drugič ga je do kosti namočil svež spomladanski dež, tretjič spet ga je zagrnila gosta megla, se mi je še posebno močno potrdilo med urejanjem fotografskega materiala za to knjigo. A kot v neke vrste zahvalo, je Sebastijan Oblak vendarle bil deležen prav neverjetnih, skoraj da alegoričnih svetlobnih prizorov, zaradi katerih je pravzaprav leta in leta kot posebne vrste romar vsakodnevno obiskoval pobočja in vršne, skalnimi črmi posejane vesine te monolitne in najbolj obiskane Koroške gore. Ker se Oblak pri svojem fotografskem ustvarjanju ne obremenjuje s tehničnimi podrobnostmi, niti se fotografij digitalno ne dotika kasneje, ko jih že skrani na trde diske svojega računalnika, bi lahko rekli, da je njegov fotografski odnos do njegovega omiljenega motiva skoraj da prvinski. Tudi zaradi te ugotovitve nam Oblakove fotografije v tej knjigi odstirajo njegov popolnoma iskren pristop k fotografskemu upodabljanju, sicer navadnim smrtnikom skoraj nevidnih ali pa vsaj dokaj skritih številnih podob Uršlje gore. Približno 200 fotografij, ki so bile izbrane izmed Oblakovih več tisočih, pa poleg estetske in vsebinske zaokroženosti, sestavljata pravi učbenik za vse tiste, ki se še ne zavedajo, zakaj je treba in predvsem vredno oditi v naravo in fotografirati v navidez popolnoma neprimernem vremenu in v neprimerni uri dneva. Sebastijan Oblak je kakovostno krivuljo svojega fotografskega ustvarjanja v nekaj letih s premišljenim in čutnim analiziranjem predvsem svojih starejših fotografij močno ukrivil navzgor. K strmemu vzponu njegove fotografske ustvarjalne krivulje je največ pripomogla prav knjiga, ki jo z vsem spoštovanjem do avtorja, njegovega fantastičnega opusa in do njegove muze Uršlje gore odslej pogosto jemljem v roke tudi sam.
ker Sebastijana Oblaka po nekaj letih najnega prijateljevanja kar dobro poznam, si upam trditi, da se z izidom te knjige njegova fotografska krivulja nikakor ne bo umirila. Temveč bo avtor s svojim nenehnim izpopolnjevanjem gnal še višje. Precej višje, kot je visoka njegova Uršlja gora. Mislim, da lahko v imenu vseh nas, nocoj izbranih tukaj, gospodu Tomu Jeseničniku lahko čestitamo za ta lepo upravljen uredniški posel. Sebastijan Oblak je svoje sicer že povedal, svojo neponovljivo fotomonografijo, morda pa nam kljub temu še ima kaj povedati. Prosim, gospod Sebastijan. Pri tej zadevi sem pa jaz čudno na slabih nogah, ampak vseeno bom povedal nekaj besed. Ko sem jaz začel pripravljati to mojo romanje, sem že kar v samem kraju začetka nekje razmišljal, da samo fotografije niso dovolj, sem rekel, nekje naj bi nastala neka knjiga. Potem sem mislil, če bi jaz bil Tomo Jeseničnik, bi samo izdal fotografije, pa sem mislil tudi, to ni dovolj. Pa sem svoji knjigi povabil prijatelje, gospoda Mitja Šipeka, doktor Veroni Francija, osnovnik Mirko na mojega sešolca, da so po mojih slikah, po mojih zgodbah napisali ene kratke zgodbe v Uršlji gori. Moram reči, da se jim zdaj še enkrat v imenu teh v imenu zahvalim. Vsi so pristopili tej knjigi z srcem in z dušo. Isto se moram zahvaliti gospodu Joško Kertu, da je to mojo fotomonografijo uvrstil v svoj program. In moram reči, da sem to knjigo potem nekaj razmišljal, to je knjiga Korozcev, predvsem pa Kotulcev. Namreč Uršlja gora, jaz sem jo poslikal vseh strani, Uršlja gora resnice raste iz kotl, teda je ta tudi posvečena Kotulcem. To bi jaz povedal, sem bolj slab uvod za večje skupine, če pa za dva, tri bi pa še več kaj povedal. Hvala. In te prestrčne besede. Ob tem je treba povedati še naslednje. Fotomonografijo Uršlja gora je oblikoval gospod Andrej Knez. Forma je poleg vsebine še posebej v današnjem času vse pomembnejša in posebej upravičeno izrekamo gospoda Andreja tudi so priznanje za ta estetsko lepo oblikovan knjižni izdelek. Tudi gospod Andrej Knez je nocoj odsoten, pa mislim, da je prav, da z aplauzom priznamo njegovo delo. Že gospod Oblak se je zahvalil piscem, člankom knjige. Tudi jaz bi se v imenu kulturnega društva Mohorjan oziroma založnika lepo zahvalil gospoda Mitju Šipko, Mirko Osojniku, gospoda magistru Francu Veroniku, Tomu Jeseničniku, Majdi in Sebastijanu Oblaku, da so svojo pisano besedo te lepe fotografije zaokrožili v lepo celoto. Hvala pa gre tudi lektorjama, magistri Andreji in Mirano Kodrino, ter prevajalcema besedil v nemški in angleški jezik, gospe Jelke Samec Sekreš in gospe Militi Jurc. Seveda pa se moramo na vse zahvaliti in čestiti tudi tiskarni Gorenjski tisk v Kranju, da je v roku in odlično v zadovoljstvo nas vseh opravila svoj posel. Naj ob koncu nocojšnje predstavitve še povem, da je to lepo knjigo možno kupiti na svoji poznižani promocijski ceni 30 evrov, redna cena knjige je 35 evrov, sicer pa boste knjigo lahko naslednji dan kupili pri gospodu Oblaku, pri Mohorjanih, v darilnem butiku in trgovini Printing na Prevaljah,
na Ravnah pa v urarstvo Ravnik in v Tico Ravne na Koroškem. Kot založnik naj povem še to, da knjigo priporočamo v nakup, saj menimo, da je to knjiga, ki bi morala biti v knjižnih policah vsake koroški družini, predvsem pa v srcih vseh ljudi, ljubiteljev našega lepega koroškega sveta in naše domovine. Spoštovani oblikovalci, obiskovalci, s tem je nocojšnja predstavitev fotomonografije Uršla Gora Presežni svet končana. Najlepša hvala vam za obisk in še enkrat presrčne čestitke za ta lep knjižni dar avtorjev gospoda Sebastijana Oblaka. Ima morda kdo od predsotnih zdaj še kakšno vprašanje za avtorja, za založnika? Ja, prosim. Dobro večer. Jaz bi rad iskreno čestital najprej kulturnemu društvu Mohorjan, da se je lotilo tega dela, potem pa moram iskreno čestitati mojemu prijatelju Boštiju, Sebastijanu Oblaku, Bošti mu mi pravimo, pa bi mogoče samo dve stvari povedal. Najbrž je približno 20 let, ko je nekdo za mano gor proti Uršli prsopihal v kavbojkah pa v copatah, pa in polovari gor imel, jaz sem od takrat že nekaj parkrat šel prej gor. No, potem sva se dostkrat srečevala, dostkrat sva skupaj šla, ampak daleč me je prehitel. Jaz grem enkrat na teden na Uršlo, on je pa letos 3000-krat bil. Lahko mu zaproskate. To je prva tista zadeva, zakaj sem tako vesel pa počaščen, ker sem zdaj naturaliziran kot tulc, da bomo imeli eno tako knjigo. Druga zadeva pa je, ne morem biti tiho, mislim, da imamo mi kot tulci tudi malo enih zaslug, da je ta Bošti začel je sam, nadaljeval pa do danes, a ne, da je to krasna zadeva ratala. Pred 13 leti, ko smo začeli s temi kuharjevi dnevi, je nam v kulturnem društvu sinilo, da bi lahko en večer popestrili z našo Uršlo Goro. In takrat smo zrihtali srečanje prijatelja Uršle Gore in ker on bil naš prijatelj, smo njega povabili oziroma ga prosili, če lahko zberemo izmed njegovih, takrat je imel najbrž kakih 1000 diapozitivov, pa sem jaz en dan ali dva dni pri njemu sedel, pa smo vam pobirala tiste diapozitive in smo tukaj v tej dvorani za kuharjeve dneve pred 13 leti se srečali prijatelji Uršle Gore, tudi dr. Veronik je bil tu, on nam je nekaj celo povedal takrat, ker smo tako izvali tiste, ki smo pogosto gor. No in od takrat naprej tisto srečanje tu je bilo 4-letni časi Uršle Gore. Začeli smo na Sveto Uršolo, oktobru, pa potem iz jeseni, skozi zimo, spomladi in jeseni smo zopet zaključili in je bilo eno tako prijetno srečanje, ki je tudi danes, samo da danes moramo pa res mu čestitati, takrat se je začelo, danes se pa nekje v sredini in še na mnoga leta, Bošti. Hvala. Če bi bil nocoj gospod Tomo Jeseničnik tu, bi zagotovo povedal še nekaj, kar je nam v odboru na sestankih rad poudaril, da taka knjiga, kot je ta, je v bistvu neponovljiva. Zakaj? Biti 3000-krat na Uršli Gori in imeti na tisoče posnetkov Uršle Gore v zadnjih 15 letih njegovega življenja, je to delo, ki ga en človek v prihodnosti zagotovo ne bo opravil. V vseh letnih časih, v vseh vremenskih razmerah, ob soncu, dežju, toči, snegu, slani, vse skup, skratka, rad bi povedal, da človek, ki je spravilo gradivo za to knjigo skupaj, je lahko to samo sad ljubezni do gore,
in sad dolgoletnega dela. Tako knjigo se na mah niti v enem letu, niti ne v dveh, treh, petih letih ne da napraviti, ampak imejmo pred očmi, da je to sad 15-letnega vzpona na Uršljo goro našega prijatelja Boštija, kot mu rečemo. Hvala. Ima še kdo kako vprašanje? Ja, prosim. Jedi, počte, jaz sem baro, če se bomo še bila sreča, ona. Mirko, bomo zdaj, sigurno. Jaz sem imel zdaj veliko delo okrog te knjige. Zdaj pa za štartam, recimo, imam še v Ravnah 8. novembra, potem imamo, mislim, v kratkem Črno, potem Priberg, potem Slovengrad, Sarajevo, Mota, Velenje, Šoštan, ko to opravim, potem pa vsaj dan dvakrat bom to nadoknadil. Ja, bil sem prejšnjo nedeljo zadnji krat. Pa sem že naredil nekih dobrih posnetkov za naslednjo knjigo. Je še morda kako vprašanje? Če ni, mi dovolite, da bi zaključil ta prijetni večer in da bi vas v imenu Kulturnega društva Mohorjan povabil na sušnikove dneve v Prevalah, ki jih pričenjamo 7. novembra do 16. novembra. 7 lepih kulturnih dogodkov smo pripravili in presrčno vabili torej na Prevale na 16. sušnikove dneve. Hvala lepa in lahko noč. Vsako jutro, ko vzide sonce, prvo se zbudiš in umiješ svoje sence. Takrat najlepša si. Tvoj kmet je v tvoj les in na polja gredo. Njih sinovi pa v fabriko. Takrat presrečna si. Edina priča si življenja naše reke. Edina priča si gospodstva nekdanjih grofov. Edina priča si bojev liških knapov. Nema priča črniš konjev. Daješ in svobode vsem, ki hodijo po tvojih stezah. Tvoji studenci ne usihajo, samorastniki ne umirajo. Tvoje ptice zmiraj pojejo, božji ravniki še živijo. Pa ti mogočno stojiš in gledaš, kako lep je ta naš svet. Na tvojih krilih bi sedel, da sajnkrat bi to zemljo v dlaneh imel. Volanc je pisal o tebi, jaz bom pa pel.
tebi, jaz bom pa pel, jaz bom pa pel, jaz bom pa pel, jaz bom pa pel. Druga pelje na Dolenjsko, moja pot vodi na Koroško, tja pod Peco in pod Uršljo. Moja pot čeli si me kliče, ko grem na sever, vzhod, jug, zahod. Vedno vrnem se, kamor želi srce, tam so dekleta vse posod. Katera pot vodi na Koroško, enako moram biti tam. Oh, prehoditi moraš tisoč mil, potem levo in desno. Viš potje ti bo pokazalo še v hrib in spet dolino. V toj počasi in čez mesec osedam, prišel boš na Koroško. Ena pot vodi Ljubljano, druga pelje na Dolenjsko. Moja pot vodi na Koroško, tja pod Peco in pod Uršljo. Moja pot želi si me kliče, ko grem na sever, vzhod, jug, zahod. Vedno vrnem se, kamor želi srce, tam so dekleta vse posod. Katera pot vodi na Koroško, v mraku moram biti tam. Oh, prehoditi moraš tisoč mil, potem levo in desno. Križ potje ti bo pokazalo še v hrib in spet dolino. Potuj počasi in čez mesec osedem, prišel boš na Koroško. Viš potje ti bo pokazalo še v hrib in spet dolino. Potuj počasi in čez mesec osedem, prišel boš na Koroško. Prišel boš na Koroško. Da bi se pasle tam, kjer sem so potresel. Vse pol je bil cajt, ko so deče prišle na večer. Sem malo angliško znal, sem rekel right. Doma ni bo televizije, k sosedov sadin sem šel. Sem žvinil porihton podelka do nedele. Štek sem rastel skozi lete, se učil, da bi spoznal se na življenje, ki me čaka, kjer pač bom. Ko sem čul za Ameriko, sem mislil, da je luna, kak bi bo, če bi ga rebli nagi zuna. Na vse skup sem pol pozabil, ko sem gitaro v roke vzel, čez neki sajta sem lahko že zapel. Jaz sem rojen na Koroškem, da bom tu živel, če grih pot me zanesel, tu je kraje. Ko bo cajt, pa grem nazaj, da si dušo spočijem, pa doma čupjam en kregl, možda spijem. Jaz sem rojen na Koroškem, da bom tu živel, štih pot me zanesel, tu je krajem. Ko bo cajt, pa grem nazaj, da si dušo spočijem, pa doma čupjam en kregl, možda spijem.